Inovativnost je v slovenskem prostoru že ozaveščen pojem za razvoj in za napredek. Pa vendarle ne samo kot razvoj, ampak tudi kot ključni vzvod za ustvarjanje dodane vrednosti tako v gospodarstvu kot v širši družbi. Pri inovacijskih ekosistemih je seveda zelo pomembno, da spodbujamo razvoj vseh deležnikov in s tem preprečimo, da nastajajo razlike in s tem nove težave. Pri tem pa je izredno pomembno znanje in prav DOBA, fakulteta DOBA, se sistematično loteva razvoja znanj, ki so potrebni za razvoj in uspešno vodenje inovacijskih ekosistemov. Zato imajo tudi samostojen predmet, inovacijski in inovativni management. Pri tem predmetu in tudi pri drugih predmetih, s katerimi se aktivno povezujemo v medstrukturne programe, vzpodbujamo vse tiste kompetence in znanja, sposobnosti in spodbujamo razvoj talentov, ki so potrebni za uspešen razvoj inovativnosti.